Ja, pa še ena majhna spalnica. Ja, mogoče, ja, za goste. Ja. Ne, pa kadar ti smrčiš, Bobek. No, ja. No, tam pa za biljard, za fliper. Ne? Ja, to tudi, ja. Čekaj, ampak kopalnica, pa ne vem, če je v redu, Bobek. Ja, zakaj? Kopalnica pa je malo premajhna. Jaz hočem imeti banjo na sred, ne? Sve pa se zmenila. Premajhna je kopalnica, Bobek. Res, pogledaj. Kako premala kopalnica, no, če se pa vidi, da je točno narejena toliko, kako mora biti. 34 metrov sem zmeril. Ne, nisi ti to dobro zmeril, Bobek. 36. Pa ne mi govoriti. Pa dobro, sem vseeno, jaz vidim na oko, da je premajhna. No, daj podaljši plato ven, se pa malo dovolj. Pa kako naj podaljšem plato, ne morem, pa če ni, sploh me nikov ni, no. Pa kako ni me nikov, a si ti dokupil parcelo ali jaz, Bobek? Ja, pa prej sploh ni bilo, no. Pa Bobek, pa čak, a se ti šališ? Ma gled, no, joli, gled, poslušaj, jaz sem zmeril 34 metrov in je točno izmerjeno in kopalnica bo dovolj velika, no. Ne, ne bo dovolj velika, plato boš ven potegnil, ker imava dovolj parcele, se vidim, se vidim. A ti rad, da se tebi to dokažem, ali kaj? Evo, grem zdaj zmeriti še enkrat, evo. Bobek? Ha? Bobek, kaj tep ni jasen? Kaj? Bobek, pa to se ne dela tako, no. Dej. Glej, vrv ni napeta, ja? Bobek, dej, no. Lepo te prosim, pa kje boš ti zdaj tukaj menik postavil? Ne ti meni govoriti, no, kako treba narediti to, no. Bom že jaz to. E, Bobek, a veš kaj? Jaz bom zdaj poklicala Dašo. Ti samo, gre to. Le kako zbirko imamo v tehničkem muzeju? Ja. Geodetsko, veš? Geodezija. To so tisti zemljemerci pa take fore. Pri nas je že v 12. stoletju med to začelo. V času Marije Terezije smo bili pa živ na zemljiški katastra, veš? Zemljiški katastr? Kako to zgleda? Ti ne vem, mene to zanima. V bistvu mene zanima to in celotna geodezija. Veš, ko včasih vidim, kje ob cesti, ki stojijo z nekimi zadevami, pa slikajo, merijo ali snemajo. Sem tukaj piše, da sta to v bistvu dva različna poklica. Eno je geodetski tehnik, eno je pa geodet. Pa misliš, da je razlike med tema? Ja, najbrž da je, ne, če sta dva različna. To je za najo, da bova med dva raziskala. Pa dej, ne, ti s tvojim virtualnim svetom, jaz se lahko tja odpeljajo, veš, fizično pa to. Ja, ampak res zadnje časi jaz čisto vse na internet pogledam, pogooglam. Katastrofa. Nataša, Simon, lepo pozdravljena. Nataša, ti si geodetinja, Simon, ti si tehnik. Kako prideš do takšne izobrazbe? Začneš srednjo šolo s poklicom geodetskega tehnika in nadaljuješ na fakulteto. Lahko si se pa vpisal tudi na univerzitetno šolo, ki je pa 4-letna. Kako je pa pri tebi, pa samo srednja šola? Ja, samo 4 leta in tukaj nekaj dosti prakse, to je to, ne. Geodeti, včasih so jim rekli zemljemerci, zato je njihova specialnost izmera. Morajo biti zelo natančni, vendar je njihovo delo dinamično in zelo zanimivo. Na Zavodu za zaposlovanje smo imeli v prvih 10 mesecih 2011 56 brezposelnih geodetov, vendar smo imeli v istem obdobju kar 92 prostih delovnih mest za ljudi za to izobrazbo. Pri geodetskih tehnikih smo imeli 17 brezposelnih in 21 prostih delovnih mest v istem obdobju. Če razmišljate, da želite sodelovati pri okolju, pri zgradnji okolja, izgradnji velikih objektov ali majhnih, prijaznih sosesk, potem pojdite med geodete.